Pozdravljeni, torej, v veselje nam je, da ste se udeležili pogovora, torej, z veliko veseljem je, da lahko sodelujem pri predstavitvi knjige gospoda Miroslava Slana Mirosa, avtorja mnogovrstnega, od proze do poezije, hkrati publicista, novinarja in tudi avtorja biografskih del o zelo različnih pravzaprav ljudeh. Recimo, zelo zanimivo je, napisal je zdaj knjigo o Ivanu Vuku, starogorskem, napisal je recimo tudi knjigo biografsko o njegovem sorojaku politiku Antonu Korošcu, ki je iz enega popolnoma drugega, recimo drugih idejnih izhodišč. Skratka, zelo široko je zanimanje avtorjeva. In Ivan Vuk starogorski je pa sploh ena osebnost, ki je po eni strani bila udeležena v najbolj takih viharnih dogajanjih 20. stoletja, po drugi strani pozabljena popolnoma na obrobje. Jaz priznam, da zelo dolgo časa sem zanj vedel samo po kot prevajalcu prvega slovenskega prevoda Internacionale, kjer je pač napisan prevedel Ivan Vuk, pa se nikoli nisem pravzaprav kaj več spraševal, kdo to je, potem šele v neki obletnici pred par leti me je gospod Venotafer povabil, da bi tam rekel nekaj besed in sem si šel sposoditi njegove knjige, sem videl recimo v slavistični knjižnici, na filozofski, vse knjige, ki jih imajo, ki on sam podaril, so posvetili s tako lepo zeleno pisavo, napisane sem si celo domov lahko tisto takrat nesel, tako da gospod Miroslav Slana Miros je tukaj opravil ogromno delo, v katerem je hčerka Ivana Vuka rekla, kot da se počuti, kot da je iz kome dolgoletne obudu njenega očeta. Ne? In, usoda Ivana Vuka starogorskega je po eni strani je popolnoma taka izjemna, nenavadna, romaneskna, po drugi strani je pa povzema ene kar mnogo stvari celo stoletje. To je recimo in tudi združuje stvari, ki so si na videz daleč, pa vendar se povežejo v eni sami osebnosti. On je začel kot recimo en tak večerniški bolj pisatelj s povestjo nekaj, kar Bog stori, vse prav stori. Potem prek neke glorifikacije. Zorislava. Ja, Zorislava, pa potem junaki, take herojstva teh balkanskih vojn. Potem pride v prvo svetovno vojno, kjer je zelo težko ranjen, pride v rusko ujetništvo in tam doživi revolucijo in se potem navduši za te ideje in se tudi ne samo navduši za ideje, ampak res postane aktiven v tem revolucionarnem gibanju in je tudi se sreča z Leninom, z Maksimom Gorkim, skratka z vsemi temi velikimi prelomnimi osebnostmi, ima revolucionarne naloge na bližnjem, na vzhodu ruskem, potem se vrne v Slovenijo in tukaj je prvih komunistov, potem je pa... Vprašanje, zakaj se? Ja, no sej to, sej v bistvu nima, da jaz zdaj tle pripovedujem zgodbo, v bistvu sem hotel samo poudariti te nasprotje, v bistvu bi ravno predal besedo avtorju, da v bistvu sem ga hotel samo to nakazati, da je pač ta knjiga plotnega tazga, zelo dolgoletnega. Zelo dobro si nakazal, zelo dobro si nakazal, kaj ti Ivan Vuk starogorski je rekel, je kristalno čisto, monumentalno, večplastna osebnost, poštenjak v svoji drži, za delavca, za kmeta, za napredek, nikakor ga ne moremo obravnavati samo kot pisatelja, niti kot pesnika, niti samo kot puntarja ali upornika ali kot političnega delavca, ampak je to ena monumentalna
celotna osebnost. Jaz sem se tako spomnil tega Kamijevega zapisa tega znamenitega francoskega pisatelja. Upor, umetnost in upor bosta umrla šele takrat, ko bo umrl poslednji človek na tem svetu. V to je Vuk popolnoma verjel in to je Vuk popolnoma počel. Če pogledamo samo njegovo proletarstvo in njegovo delo, on se je svetom povezal. Starogorski je zelo tesno sodeloval s somišljeniki, vse do Chicaga, v Ameriki, v Nemčiji, po jugoslovanskih republikah in po krajinu, od Sarajeva do Beograda in še in še. Zdaj, če ga gledamo kot pisatelj, je najprej res začel pisati, kot si lepo omenil, v Ciril Metodovski družbi v teh aspektih, ker tedaj pravzaprav mladi, ki so začeli, niso imeli kakšnih drugih možnosti. On je začel pisati, poleg tega je pa bil pač v Sovjaku, pri Svetem Juri Občavnici, tako vzgojen. Njegova preobrazba se je začela šele veliko kasneje, in to se pove s revolucijo, ko je bil v Galiciji tako rekoč smrtno ranjen. In so mu je Čerkes prebodil pljuča in jetra. Čerkezi so bili eni najsilovitejših, najhujših bojevnikov, ga vrli na tla in mu je komaj izpulil sablo in meč, vso sablo. Kot se je spominjala prepovedi njegova hčerka, Jelka, ki ima namreč 90 let, škoda ga je ni med nami, je prepovedoval, da je bil tako silovit udarec Čerkeza, da bolečine sploh ni čutil. Najhuje je bilo, ko je stopil na prsi in je vlekel iz njega sablo, ker se je verjetno med kosti, med rebrom in sploh zasadilo. Takrat je bila bolečina neznosna in se je uničila. In tu je spet se pojavilo potem tisto bratstvo, za katerega si je starogorske vse življenje prizadeval, da bi bil človek, človek. Da so ga rešile najprej ruske babuške, ki so z neko cizo se peljale mimo enega kozovca, kjer je starogorski ležal v nezavest. In so mu oni nudili prvo pomoč, spominja se, in k sebi prihajal, da smo dali toplo mleko, so ga peljali potem v vojaško zavodišče. To čudež je živel. Slovanska kriga je rešila, če tudi je on bil nasilno mobiliziran v nemško, avstrijsko vojsko, je v bistvu komaj čakal, da se sreča s to slovansko krigo in se posvetil. In neverjetno, če preskočim čas, ko je po večmesečnih okrevanjih, prihajajo zavesti, s kako veliko prezadevnosti in se je v kratkim času naučil ruščine, da je že v bolnišnici prvi roman napisal svojo prvo uvest v ruščini. In tedaj se ga pravzaprav nič odkrivalo. To, da rečem nakratko, samo v pomenu njegovem, da se je družil v kraju Gorki in v Novem Žiznu z Maksimom Gorkim, čudovitim pisateljem, tudi njegova Helijeva repatica ima
v njegovem vnuku. In ga je prav Gorki povabil k sodelovanju v njegovem časopisu. To je pa zaprav ena velika pohvala. Druga pohvala pa je to, kar sem jaz raziskoval in kar je jasno zaradi konspiracije in danih razmer, ki jih je začel Stalin v ozadju s svojimi čiskami izvajati še v času Lenina. Druga velika pohvala in velik preboj se mi pa zdi Vukov prihod v Moskvo. To je popolnoma zabrisnilo. Jaz sem listal v Moskvi nekatere časopise, kateri je resno sodeloval, tudi v moskovskem dnevniku je bil kar angažiran in je pisal, to je lepo prosim, in veliko priznanje je bilo za njim. On je ugled doživljen. On je bil ugled, on je stopil tam s svojim umom, svoj izobrazbo, svoj obladanje Rusije, je postal nekdo. Zdaj, vmes se je malo vsekaj pripetilo, jaz sem namerno preskočil na Moskvo, ker on v Moskvi ni prišel kar tako. Prišel je po Gorkem. Gorki in Lenin sta bila pa velika prijatelja. Velika prijatelja sta bila in so veliko skupaj kramljali. Žal je Ivanuša, ki je napisal nek kratki spis v Vuku, pri tem pa se sploh ne vela, bil to Slovenec, napisal pač nekaj napak, ki jih potem so vsi ponavljali do Rajha. Vsi so ponavljali iste napake. Seveda je bilo to dosti drugače. Vuka je imel tedaj starogorski valin in bolj čisti. Tita, se Tito tedaj ni predstavljal še nič v tistem času, ne, za druge konce delo. In z njim ni samo enkrat sedel ob čaju, ni se samo enkrat srečil, ampak Lenin je bil zelo bolan tedaj in sta kuhala čaje ob večeri in kramljala zaradi konspiracije. Vuk tega kasneje ni zapisal glavo v torbi, bilo so do konca. Jaz sem zapisal, da so v njim počeli vse, samo breskovih koščic smo nisi mobilni na glavi, kar je povedano vse in je tudi tam imel glavo v torbi. Kajte, v zadju se je rasel greben Leninovega oziroma Stalinovega zračnega pritiska in tukaj so se že začenjali čistke. Predno je Lenin umrl, oziroma predno je Lenin umrl in predno je Stalin dejansko prevzel. Gotovo je ostalo zaradi konspiracije marsikaj nezapisanega, kar se je dogajalo med Leninom, Gorkim in Starogorskim. Potem je Starogorske prepovedoval tudi moji babici, ko je bil v konfinaciji pred svetimi Ljubčanci v vasi Sovnak. Marsikaj je povedal in marsikaj je hotel tem napisati. Zakaj ni napisal in kako je on prišel, da še v pomenu vlogi Lišenca, po dolgih različnih peripetijah, po sodelovanju v različnih časopisih, po objavah različnih podliskov, vse v ruščini, ko je že velik ugled dosegel. Zakaj se je Starogorski odločil, da gre v Jugoslavijo? To ni bilo kar tako, da bi rad videl samo malo nekaj. Ampak je bila to zagotovo po vsem tem, kar je pripovedoval in kar sem iz teh časopisov izbrskal, je bila v zadju ena velika ideja, kako širiti ta bolševizem poštenosti partije v Jugoslaviji.
zakaj je z dvoletnim otrokom, ženo, mladoženo, potoval nekaj mesecev iz Rusije. Zato, ker je imel na poti posebne naloge, posebne zadolžitve, ki jih je zelo vesno izpolnil. Vendar se o tem ni pisalo tedaj. Nek uradniški škriz bi rekel danes, ja, kje pa imate zdaj o tem, kakve vložbe, pa se Lenin podpisal, kdo pa zdaj to potrjuje, vse uradno. Tedaj se je o tem malo pisalo. Sploh se ni pisalo, se ni govorilo. To so bile tajne naloge. Kot je Tito kasneje po svoji liniji prebredo od Pariza, tako je Vuk, samo da je Vuk bil tako svetla, tako poštena osebnost, da je deloval res za dobro ljudi, za dobro ljudstvo. Danes je pa ime starogorskega bolj aktualno morda, kot je bilo tedaj. Ob današnjih družbenih ekonomskih razmerah, ob današnjem stanju delavstva, ob današnjem položaju kmeta, je njegova misel še kako živa. Zato bi jaz rekel tako. Poglejte, na travniku so žiti vracijo stropene in zdravine rože. So žitijo. Kaj pa človek, kakršnega je on takrat živela, kaj pa človek danes, kje so pravzaprav samo v naših mejah stropene in kje so zdravilne zeli teh ljudi. Samo med sebojno strankarsko planili. No, med sebojno, če bi se zgledovali po naravi, če bi se zgledovali po naravni selekciji, bi bil ta svet popolnoma drugačen. In zato si je Ivan Vuk Starogorski prizadeval vse svoje življenje. Toliko za enkrat, zdaj pa še prekrašal. Ja, sicer se tudi v naravi, se tudi kolejo, sem na drug, druga, med ista vrsta se ne, ta drugač, ne, tako, ampak je tudi... Ampak ja, je več poštenje, si si. Ja, drug, ja, drug. Ja, tako. Travnik. Ja. Rože, lepo. Rože, ja, rože je, ja, tako, ja. No, tukaj, ko smo ravno to metaforo ob rožah, ne, tukaj je mogoče tudi skladna ta knjiga, kako je napisana, je po eni strani je biografija z pač ogromno temi viri, tudi bogatim slikovnim gradivom, po drugi strani so določene bomke, ki so tudi zavesno literalizirano napisani, da so pač nekolik postavljeni v, kot prizori živo, tako en poseben, pisana je knjiga nikakor ne samo z nekim, suhoparnim biografskim pristopom, ampak nasprotno z zelo velikim uživetjem, veliko ljubeznijo do Vuka in tudi, kar je mene recimo posebno pri tej knjigi pretresljivo, kako je pokazan ta človek, ki tukaj doživlja v Moskvi te trenutke zgodovinske, kako je na koncu predbrodi neko pot do popolne samote, ne, umre dejansko v eni taki prav strašni samoti, ko niti zaradi ideoloških razlogov celo otrok ne pustijo pravočasno, da bi v bolnici se poslovilo od njega, ne, tako je ena taka. Po drugi strani tudi to kasnejše delovsko gibanje ga je tudi dosti pozabilo kasneje, po eni strani je tle pač že nasploh bil ta stara generacija komunistov prva je bila nasplošno odrinjena na stran potem strani te poznejše partizanske generacije. Zdaj še sam Vuk ima pa potem tukaj še to posebno zgodbo, tukaj v naslovu bolševik starogorski, ampak on v zadnjih letih življenja, v bistvu, kar se tiče same recimo formalne strankarske pripadnosti, v bistvu se v socialdemokratsko poglavnjači, se v bistvu v to
upiše, čeprav še naprej tudi sodeluje izrazito tudi s komunisti, z Delakom, z bratkom Kreptom, tako da dejansko on ne zapusti svojih pozicij, ampak stališča seveda zdaj neke ortodoksne, komunistične, bila pa seveda socialdemokratska kot nekaj zdaja pot nazaj. Skratka, tudi to je bil gotov nek razlog, da ni, da mu ni bilo priznano. Ker je bil tudi Korošec, v svoji duši v bistvu komunističen socialist, ampak komunizem je pa popolnoma zavračal. Ja, seveda, Anton Korošec, ne, ja. Pa tudi, skratka, tudi to je najbolj še eden razlogov, da mu ni bila dana kasneje neka upoštevanje sploh, ne, tudi dejansko je bil. To je en avtor, ki je bil kljub tej tako zelo fascinantni zgodbi izredno pozabljen. Čeprav njegova ta dediščina pa je ostajala živa, ne samo v številnih knjigah, ampak tudi, ne vem, ta stavba, recimo Delavski dom, kjer je danes kinoteka, to je tudi na njegovo pobudo zgrajeno, a on je bil glavni pobudnik, kolikor, ne, recimo ene take in mnogih teh pomembnih pridobitev, Delavski oder, skratka, ena taka osrednja osebnost. Ja. Proletarskih pisatelj. Pisatelj tudi, ja. On je tako rekoč ustanovil na Miklošičevi to znamenito zgradbo, če si tudi ti. Ja. In še malo. Ja, skratka, je ena taka centralna osebnost, ki je živa njena dediščina, samo ne vemo, tako ni bilo znano, pozabljeno je bilo njegovo ime, tako da ta knjiga zelo dragoceno obuja ta spomin. Ob tem je pa tudi recimo, bi tukaj tudi, je ravno ta širina njegova vredna podariti. Ne? Zdaj ona tudi v samih recimo svojih pogledih, on na koncu se kar precej distancira od Sovjetske zveze, saj iz nekih izjav je videti. On je bil zelo skromen. Ja. Zase. Ko je ustanovil založbo, je med prvimi natisnil roman Bratka Krefta, je natisnil Čopiča, je natisnil nekaj zelo, kasneje znanih pisateljev, je imel Občutek. Imel Občutek. On je bil tisti, ki jih je najprej reklamiral, naprimer Človek, Stihlovan, te stvari je pravzaprav vizionarsko gledal. Vizionarsko je gledal na to. In pravzaprav vsaka njegova stopinja je bila premišljena. Ker je bil pa tako skromen, ker se pa nekaj ni silo v spredje, so ga pa tudi po krivici začeli odriva. Po krvici so ga začeli ugrivati, kajti on je ostal med prvimi, torej eden prvi komunistov je ostal. To so bili pošteni ljudje, to so bili res odkriti ljudje, to so bili tisti, ki so še verjeli v idejo, da bo nekoč za delavca in kmeta prišlo. Bolj pošteni časi bodo prišli, da bo človek v človeku, reč človek in brat, da bo ta delila kos kruha, ki bo to delilo vse, kar vse dobrine sveta, on je to verjel. In on je tudi ogromno, veliko ljudem pomagal. Na ta način. Še kaj rečemo v našem rodku? Jaz bi še rekel, knjigi, zvimo, moj dober znanec je bil France Klopčič. Njegov Klopčič je izdal. No, ne Mile, ampak njegov brat. Mile ta Klopčič. No, ampak France Klopčič. On je bil en od prvih tudi komunistov Zveze komunistov Jugoslavije in je seveda doživel strahotno usodo, ker je šel pred vojno z ženo v Sovjetsko zvezo, kjer je bil urednik rudniškega časopisa. V času čistk ga je tovariš Stalin s svojo klientelo obsodil na gulag, prav tako njegovo ženo. Obtožbe so pa bile prav smešne. Prva je bila,
ker je pisal kot rudniški novinar za dnevni Kop, da je pač špion Zahoda. Druga je bila ta, da je, ko mu je krojac zašil Suknjič eno rame diše kot drugo, obtožba je bila noben od sovjetskih krojačov mi ne more zašiti obleke. No in zato je on praktično dolgo, je 20 let. Napisal je Stalino protestno pismo, ker to je bilo preveč absurdno in Stalin, to je objavljeno tudi, je napisal, dajte ga še bolj. No in po Stalinovi smrti se je potem vrnil v Slovenijo in so mu dodelili, bomo rekli, en štibljce na Sumnato, na Centralnem komiteju Zveze komunistov, tukaj blizu, na Tomšičevi. In on mi je pravil, tudi so si napisovala, in on mi je pravil, da prvi komunisti, tako kot si rekel, Miroc, so bili tile, ki so še bili humanisti, ki so še bili povezani tudi z vsemi drugimi političnimi strankami, ki so tvorili neko skupno idejo, bi rekel, svetovnega humanizma. No in zameril se jim je tudi zaradi Čebin, ker je gotovo, da na Čebinah so govorili popolnoma drugače kot ob ustanovitvi Zveze komunistične partije Jugoslavije. To je prvi utrinek. Drugi, ki pa je ob tej tvoji knjigi pomemben, je pa vloga Prlekov. Ti kot Prlek veš, da so od Edvarda Kozmika do obeh Kreftov, ne? Ivana in Bratska Krefta. Ilešiča. Ilešiča, daj še dalje. Korošca in tako dalje. Košarja. Košarja in tako dalje. Zanimo, kdor pozna prleški temperament in bi rekel značaj, ve, da je zrasel na silni revščini, tako kot Ivan Cankar, podobno, toda vedno je zagovarjal popolnoma slovenstvo. To je neverjetno, mislim, neverjetno. Bili so hudi germanistični vplivi, tudi za časa Hitlerja, ampak vedno so prvi ti bili tisti, ki so znali ohranjati slovensko kulturo v srcu in dejavno. Mislim, da je tale bolševik Starogorski v tem smislu tudi gradil to slovensko kulturo, ne, v svetu in značaj slovenskega človeka s prleškim navdihom. O tem, kaj povej, prosim. Ker ti si Sovjak in to poznaš in si rekel babica, da je govorila tudi... Jaz bi najprej vendar le omenil Koha in njegova dvojna življenja, ki so išla vendar tudi v slovenščini že zdaj, v katerih gre za gorkega, ki ga je potem Stalin izginal in ki naj bi imel nekaj kovčkov zelo, zelo delikatnega gradiva iz Rusije, ki bi Stalina pokopali. Vuk in Gorki sta si po, kot je prepovedoval svojo popavico in Čufa. Vuk in Gorki sta si po nekih, ne vem, čigavih drugih ljudeh izmenjavala neke pisme iz istega časa, iz katerih je razvidno, da je Stalin določil smrt Gorkega 36. leta in to se je tudi zgodilo kasneje, 36. leta. Da je bil pa Vuk velik pripadnik Gorkega, to je razvidno, ko sem bil menil iz njegove literature, da je bil pa prvi vrsti Prlek, to pa izpričujejo in kar vidim duhovni vodja tistih časov med obema vojnama. To izpričujejo številni njegovi nastopi v okolici svetega Jurija, saj po njegovi zaslugi je zrasel Gubčev dom tudi, po njegovi zaslugi so ustanovili oder, igrali njegova dela tudi v narečju.
in veliko je dal za prosvetljenje svojih domačinov, bolj kot zase. Njegov pomen je tudi po tej kulturni plati, po narodni zavedni plati neprecenljiv. Bodril jih je tudi v slovenskem ilustriranem listu, ki je izhajal v Ljubljani in kjer je on kljub temu, da so ga najprej zaprli v glavnjačo, ko se je vrnil iz Rusije, kasneje našo pot je pisal za ta list. Tedaj je bilo veliko naročnikov pri Svetem Juriju občanice in zvore, pa vse okolice Radgone, samo zaradi Ivana Vuka Starovorskega, ki je zelo napredno, zelo poglobljeno, zelo za prilekijo dvigajoče, širil to severovzhodno prleško kulturo, ljudsko narodno kulturo in nasploh jih je upismenjeval. On jih je upismenjeval. On je bil tedaj bolj znan kot kasneje, če tudi bi se moralo zgoditi malo drugače. Zdaj, zakaj so nekatere stvari njegove izginili? To lahko iščemo tudi posledice v njegovih potomcih, delovnih somišljenikih tedaj, ki so, jaz ne bom zdaj namerno nekoga rumeno, ki so za svojo afirmacijo tudi marsikaj zašuštrali in marsikaj pisnega odstranili. To je sicer stvar posebne obravnave in moje nekatere poti vodijo tja z dokazili, da bi pač poželi drugi več slave, ko je on požel. Zato je šlo po vojni. Tudi zato, potem pa drugo je lupa, njegov pristop k socialnim demokratom, Kristanovim, so rekli, poglejte ga, zdaj pa komunizem zatajil. Nasprotno, on je stopil zato, da je lahko deloval v komunizmu. Kdo bi to storil po letu in pol, po poldrugem letu glavnjače? Najhujšega političnega zapora, ki ga poznamo. O tem jaz knjigi na drugo pišem. In kdo bi svojo ženo in otroke tako vzorno preživljal v skromnem okolju, kot jih je on preživljal? Vuk, to bi oklepajo, ko vem eno krasno anekdoto, ko je že delal pri moskovskem dnevniku, je šel zvečer na en koncert, kjer je zelo ljubil sopranistke, petja soprana. In teda je ta Frankovska pela na koncertu, on je pa, ker je v Rusiji kar naprej nek blato ali dež ali sneg, je prišel tja v galoša. In me je bila tako všeč, zdaj pa po koncertih so bili vedno plesni. Da je stopil k njej, se je priklonil, je rekel, prosim za ples. Ta ga premeri, ta je bila pa iz boljše božujske družine, ga premeri, je rekla ne. Ampak on je svojim šarmom, svojo odločnostjo, kar pa dokazuje tudi kasneje njegovo revolucionarno delo, da je znal nepresiljeno pri tem je uspel isti večer, da je šla radovoljna z njim plesat in čez leto sta se poročila. Ja? Torej, če zdaj to prenesemo v politični svet, v ilegalo, je on kljub glavnjači, kjer so ga dotolkli in kjer je žena zelo težko živela, tisti čas s otrokoma, zelo težko, koliko so ji pač dali dobri ljudje za preživetje, kljub temu se spet uveljavil. Seveda s to fineso, da je pač stopil k
kristjanovim socialnim socialistom, da bi si njegov rojak, Korošec, malo vdahnil in bi rekel, vidiš, zdaj pa popustil. Ker kot sem rekel, Korošec je sam nagibal k socialnim vrednotom socializmu. Študirati je pa šel za duhovnika Korošec zato, ker so bili tako skromni, ker so bili tako revni doma, ni imel druge možnosti. Samo on je bil nikoli duhovnik. Pravi. On je bil vse drugi. To pričajo tudi njegova dvakratna nominiranje oziroma dvakratno vodenje notranjega ministrstva, pa predsedništva in tako naprej. On je bil v glavnem velik taktik. Ne? Kakor je bil velik taktik tudi sam Starogorski. Vsi se je potem, kljub temu, da so ga že v Mariboru zaprli, tako kot so ga se v Glenjače zaprli, se je spet postavil na noge, se je povezal z vsem naprednim tiskom po svetu, z vsemi naprednimi organizacijami po svetu in je deloval, ogromno pisal, seveda v preobraženstvu s idejo bolševizma, s idejo, ne bi rekli temu danes bolševizma toliko, ampak da ne bi bilo več izkoriščenja človeka po človeku, da bi delavci, kmetje spodobno živeli, da bi bilo, da bi se to nekje izenačilo, da bi se izkoriščenje končalo. V tem duhu je deloval in na to temo je napisal veliko del, veliko članko, veliko peticij politikom, nekatere jaz omenjam. Bi pa omenil, če dovoliš, spoštovani sogovornik, prej si omenil strukturo knjige, kako je napisano. Jaz imam dve zajetni mapi dokumentov doma, vendar ko sem založniku, ki me je povabil, naj napravim neko drugo knjigo, jaz sem pa rekel, imam pa to, ko sem mu obljubil, ko me obljubil, da bo natisnil subkulturni azil, to knjigo, mi je dal obenem tudi zaprte roke, oziroma toliko strani je lahko in fotografij toliko. Zato je ostalo, to se mi zdi ne preveč pametno, zato sem jaz knjigo zasloval drugače. Zasloval sem jo, poleg tega pa vprašanje, kdo bi bral tako debeli špef, če rečem. Zato sem jaz to zasnoval kot epopejo, v kateri predstavim domače razmere, prelekijo, njegovo dozorevanje, njegovo pokolenje, njegove uspehe, njegov preboj. Poleg tega marsikdo ne ve in tudi ni nikjer zapisano, prvič jaz sem zapisal, da se je v Starogorski vozil s kočiji s Cankarjem. Cankar je bil teda na Porčeškem vrhu, tisti čas, ko je danes Sveta Trojica, pri onem doktorju, in sta bila oba tako nekje nastrojena, sta se peljala Kristini Šulerjevi na Starogoro. In mati od Ivana Vuka Starogorskega je tedaj spekla prleško gibanico in sta se za kratek hip ustavila tudi v tisti grabi, ki še danes več žal ne stoji, ima teh gibanica, ki jih je zelo pohvalil, še bolje pohvalil vino. Potem sta šla spet na Starogoro in je tam imam potem nadaljeval pot. To so stvari, ki niso znane niti iz literarne zgodovine, niti iz tega kraja, ampak so to domačini potrdili, je to on sam potrdil. Veliko tega gradiva je bilo pa tudi pri nas doma, vendar je 1973. leta naša domačija žal pogorela. To je bila krasna domačija, tak
starinska, 200 let stara, slavno korita, veliko redbadin. To je gorelo, ko... Jaz sem bil takrat ravno v bolnišnici, na Gorniku dve leti, takrat je dobil uničil požar. Kaj ti? Pri nas, to je zanimivo, pri nas, v eni veliki skrini, je bilo ogromno knjig. In med njimi so, je bila Zorislava, kar Bog stoji, se prav stoji, Zlato tele. Vse je podpisano Miciki srcem v večnem spominu od Ivana Vuka Starohorskega, ki sta bila rojena istega leta, v isto šolo sta zahajala, isto na istih travnikih sta pozne jeseni pasla krave skupaj. In tam je on ji napisal pesem, ki je objavljena tukaj, to sem rešil. Zakaj sem jo objavil? Zato, ker sem pri kopanju njegovih zapuščin, ki jih je za njih 8 ali 9 map, vnuku, ker sem tam našel pesem z enakim naslovom, skoraj z enako vsebino, samo da je Vuk v tem primeru to napisal bolj brez rim, bolj svobodnem stilu, samo meni je ta pesem, to je to, meni je ta pesem tukaj bolj všeč. To je bil še na pol otrok, ki je napisal, zelo naivno, ampak se pa vse rima, metrov je imel občutek za to. To je neverjetno, kako sem jaz slučajno odkril v rokopisih. To lahko vsakde vidi venuko. To, Micika, to je vaša... Micika, moja babica. Babica, aha, ja. Nije je to posvetil, ja. Moja babica. Se pravi, to so pravi kristijani. In... Najbolj izredeni duh. In meni je... Pravi kristijani. Babica o tem pripovedovala, pa tako še sramežljivo je tega nečtej, kaj tam piše gor, tudi ne bom o tem govorila, tako malo sramežljiva je bila. Ko sem bil večji, je pa nekaj besed le povedala, da, o tem, da sta se rada videla, da žal so te knjige takrat s to veliko skrinjo red pogorele. To je tudi ta tragika. Zato imamo mi po delovanju in v uspehih in podvigih Starogorskega pravzaprav malo konkretne literature, tle, koliko je niso odstranili, kot so Prešernovo prav tako zrealizirali, kot vemo, tako je se tudi pripetilo z Starogorskim. Počas bi zaključil, skratka, no, jaz bi rekel za konec, da kako naj rečem, da upam, da bo ta knjiga nekak prišla med ljudi, da bo brana, da bo vzbudila zanimanje za avtorja za, in za Ivana Vuka Starogorskega. Bilo bi seveda zelo dragoceno, da bi se potem kdo lotil tudi kdaj ponatisniti kakšne njegove tekste. Jaz mislim, da so mnogi teksti, ki bi vsekakor to zaslužili, so pa, kot smo že slišali, tudi precej res razpršeni prav po mednarodnem tisku, po teh ameriških selenzijskih koledarjih, po periodiki, ne, pa vendar tudi... Ogromno. Ta človek je res ogromno pisal in tudi, kolikor sem pač uspel, sem pač sam en del njegovih stvari pregledal, res je tak širok opus, tudi seveda, ker je pač moral marsikaj hitro pisati in tako je, ni vse, je precej neenak po tem smislu, po literarni izdelanosti to, ampak je pa ves je pa z nekim zelo intenzivnim prepričanjem pisan in tudi mnoge stvari so take tudi
izjemno pretresljive zgodbe, ne vem, te zlato tele, ta socialna... Omeniti pa treba internacionalno, ja, to smo, že... ki jo je pa umetniško prevedel in jo ponekod še danes pojel. Tržaški, recimo, Pinko Tomažič, Ivana Luka Starovodca. V Trstu pojejo ta prevod, ne ostanite sužni iz prokletstva. Sigurno je bolje, bližje izvirniku vsebinsko, kot je ta Klopčičev danes uveljavljeni. Vuk sodi, starogorski sodi v naš čas, v naše razmere. On je dejansko predhodnik generala majstra. On je dejansko predhodnik prvega oboroženega napada v okmerenem prehodu v Mariboru. On je predhodnik mariborskih javnih uporov, ki so se začeli 12. leta. In še marsikaj je z njegovim duhom opljujeno in požlahneno. Samo da mi to preziramo, tega ne. Marsikdo sploh ne ve za. Zato bi bilo, zato je zdaj čas, da nam vzamemo iz naftalina, iz pozabe in pripišemo in ga uvrednotimo na tisto mesto, ki si ga pravzaprav zasluži. Tudi njegova literarna dela niso vse tako, kot si omenil, pač tako. Ne, ne, sploh ne sem bil. Napisal in Rajh je prepisal. Določene, drugače pa ni prebral. Odlične so določene, jaz sem ravno to hotel reči. Henjevo pa Zlato tele, to so krasne stvari, ne, ne, so. Henjevo je sploh odlično napisana. Jaz sem, jaz sem ravno hočem reči, kako bil ogromen, velik opus, ne, kjer je pač en del tudi publicističen tak, ampak v svojih najboljših sem tudi tle napisal, se mi zdi, da je ravno to še posebej vredno občudovanja, ker je bil v bistvu samouk, pa je hkrati se vidi tudi njegovo to zanimanje, nikakor ni bilo samo v smeri, ne vem, angažirana literatura ali kaj tazga, ampak so ga zanimale, je pisal take zgodbe, te pravljice iz Toka, kjer ima, kot da so najdene v starih rokopisih, babilonskih, skratka, v bistvu so ga zelo, zelo širok diapazon zanimali, ali pa tudi, ko je pisal, ne vem, o potopise, recimo, po vožnja Donovi, skratka, mislim, da če sem to poudaril, sem mislil neenakost, v tem smislu, da pač nekatere stvari so gotovo tudi z izredno vredne branja. Tukaj pri Henjevi repretisti sem prav tudi sam navedel par odlomkov, ki se mi zdijo še posebno, v čem sem poskušal pač pokazati, čem se mi zdi posebna ta moč pisateljska njegova, ravno meni taki direktnem zapisovanju enih mejnih vtisov, recimo, ki se mu zbudijo najpešnjih. Ja. Tako so tudi pri Vuku zelo značilne in krasne, tiste ruralne, zemljo pogojene pesmi, ki tečejo tako prepričljivo, tako lepo, ker je sam doživljal to lepoto in to trdoto prleške zemlje, iz katerega je sam izhajal. To so lepe pesmi. Lepe so tudi njegove drame, igre, ki jih je napisal v prleščini celo in kjer ima krasne dialoge. Meni se zdi to tako literarno tekoče in marsikateri etnografsko, če gledamo zdaj pa lingvistično, dialektalno, marsikateri lep prleški izraz, ki bi ga jaz rad nekoč toliko bil zdrav pa toliko živo, da bi ga uporabil v kakšni narečni pesmi, če bo se ta festival Vesele jesenšnje kdaj vrnil, ker so tako lepe besede, ampak čiste iz slovanstva izhajajoče, ki jih pa ni našel nihče. Jaz imam počrtane, imam predvete literaturne dogodke. In je to bil tudi iz tega res enih vidnih prlekov. Kasneje, ko je spremenil temeljnik zaradi ponovne mrtvih starosti, po Čerkezovem napadu na bojnem polju, je seveda nastajala angažirana literatura. Ampak on je tudi s takim plamenom, s tako, bi rekel, ihto, s takim zagonom,
v to literaturo verjel, Stalin oziroma Lenin ga je krepil, Gorki ga je v tem požival in še veliko ljudi, ki sem jih omenil, ga je. Zdaj, jaz sem zasnoval, da dokončal misel, zakaj je knjiga tanka. Zasnoval sem jo kot epopejo. Bere se kot kriminalni roman, bere se kot ljubezenski trikotnik, kajti njegova lepa žena mu je zbezljala s pianistom, ki so ga pa potem 45. leta zaradi vohunstva nemškega ujeli osvoboditelji in ga niti Bojan Adamič, tudi ga je iskal po vseh radijih in televizijah in časopisih, ni več našel, ker ni bil več med živim. Svoje plačilje je bil. In on, ta pianist, naj bi celo v hišo začel zahajati zato, da je uvajal Ivana Vuka Starogorskega prek žene in seveda tam v hiši je bil. In tako so na drugi strani vse vedeli. Zato je bil prvič glavnjači in je imel kasneje kar naprej težave. Vse se je vedelo kako. Vendar je ostal v duhu to, kar je bil. Ne bom rekel proletarec, ampak napredno misleči človek proti kapitalizmu, kakršnem se je tedaj uveljavilo in kakršnem se danes uveljavilo. Da mi, ki smo pisatelji, da mi, ki ustvarjamo neko kulturo, pravzaprav kome preživimo, tisti, ki pa nič ne dajo za to, pa tvoje delo natisnejo, pa se napolnijo žep. Zdaj, sam to bi ti rekel. Pa tisti denar, ki bi naj šel za kulturo, kaj ti človek brez pisatelja, brez kulture, ni ljudstvo, ni državi. Tisti denar neodgovorno vržajo veter. Poglejte, naša predsednica vsak dan trikrat se preobleče. Ja, grete tudi iz našega žepa. Če začnemo tukaj. Povajno. Jaz bi to še rekel, da kot vedno so tvoja dela, bi rekel, tudi provokativna. Ta bolševik starogorski, ne, beseda bolševik, danes pomeni nekaj strašnega, to kot bi rekel hitlerjanec. Ne. Nekaj groznega je to. Ampak, komu, ja. Lahko bi pa napisal tudi katolik starogorski ali pa katoliški bolševik, potem bi knjiga razgradila. Gre za to, da ti znaš vedno, tudi če je kratka epopeja in kot seminarka, se krasno bere. Prvek ni bil nikoli, ne vem kako, katoliški. Prvleka je samo partizan, jezuit, Cerar, dobro uvrednotil, ko je napisal svojo knjigo Partizan koliko drugače. Jezuit, ki je hodil po misijonih in je rekel, ko jaz sem na misijonu na Gorenski, so vsi zaprti, nihče na koncu še nič poščice ne da. Ko pa pridem v Prlekijo in spregovorim s srcem, spregovorim s duhom, so ti ljudje tako plemenito čustveni, tako bogati, tako jasni, da kar žarijo od ponosa, pa namečejo, če tudi sami nimajo kaj, polno poščico. Pa ne gre za polno puščico, gre za to njihovo odprtost. Vendar so Gorenci dosti bolj verni, je povedal. To ni neka posebna vernost. To je trenutni vpliv, trenutni in sveže do srca. To je tista po eni strani groba, po drugi pa mehka, prleška duša, ki jo je imel Vuk starogorski do konca. To je tudi razvidno iz tega njegovega trikotnika, ko ga je varala. Trikrat se je vrnil nazaj, na koncu je še po koninu po sebi sta se ločila, malo pred smrtjo sta se spet po njegovi zamisli poročila
in je rekel, da boš vse imela neko osnovo za življenje, poročila se, jaz bom tako umrl. In so si poročila, da je ona lahko dalje živila. No, osvoboditev, to, kar se je rabilo dotaknem, je seveda prinesla tej ženi njegovi kar lep svet, ki so se najkrat ti za nje zanimali, vsi so se rusko učili in je potem našla svoj prostor pod soncem in je dolgo, dolgo živela z Jelko in dolgo, dolgo je pravzaprav bila prisotna v tem življenju, ki je krivično pa je umrlo, starogorski, ne samo sable, pa čezi. Tudi nenehno tlačanje sistema ga je pokopalo. On je nosil res glavo v torbi, kot sem rekel. Vse so delali z njim najslabše, nič mu ni bilo prikrašeno. Ampak če tudi ni, da bi bil kje plačila, se ni zaostavil. On je pisal, on je delal, on je ustanavljal, on je bil urednik. Že v Rusiji je urejal glasilo, mi sploh niti ne vemo, jugoslovanski bolševikov. Že tam, to jaz omenjam, in tudi pri nas je bil urednik nekaterih glasil, pa založb, pa pobudnih, po vseh mogočih kulturnih dogajanj. Po njegove zaslugi je nastala Cankarjeva založba. Kdo ga je kdaj omenil? Nihče ga ni omenil. Zdaj smo pa že blizu tam, zakaj se mi je zgodila tudi povojni taka krivica, da bi nekateri drugi pobrali slavo. Ampak Vuk postane Vuk. Monumentalen, čisti, kristalni biser, tako čist, tako pošten, kot je lahko samo prvek. Še gor. Jaz bi še nekaj Gorkega, ne? Če poznaš življenje pis Gorkega, ne? Veš, da je Maksim Peškov doživljal kot otrok strahotno krivico. Vsako soboto so jih tepli in to tako. Poznam njegovo, da so jih dali tako je kot klateško življenje. Ne, kot otrok je strašno trpel. In vsako soboto je grofica ali grofica svojim pretepačem sedela, oziroma ona je sedla in gledala, kako so tepli. Otroke in te muziki. Namreč gre za to, da je Vuk tudi izhaja iz tega pristnega okolja, ne? Iz nekega pristnega zemljskega okolja, tako kot, tako kot Maksim Gorki. In to je bistvo, da sta se našla dva človeka, ki sta veliko trpela, ampak sta to znala potrpeti tudi. In tukaj, kot sem rekel, jaz mislim, da je to katoliški bolševik. Mislim, da je pravi kristijan žučenik. Onda še zdaj ikaj brez tega. Mi niče sad ne montiramo, vse je, vse je notar. Boš montiral pa tam? Ne, vse je notar, nič ne montiramo, vse je tako kot je. Mislim, da če še vi kaj za konec ali pa drugaš pa smo. Ne. Se zahvaljujem drugač za... Jaz bi samo to povedal, da je pravzaprav epopeja, ki je napisana tako prav za to, ko bom nadrobno, jaz sem to potem izkoristil, atraktivno napisana, da bi današnji človek prebral do konca in se sploh da Vuka začel zanimati. Ker če bi jaz vsa pisma, vse referate, vse podatke, ki jih imam, če bi jih poskušal tu v njih vključiti, vprašanje, če bi kdo pobral. Ko pa začneš brati to epopejo, ki je v bistvu epopeja, gre za ogromno velike reči, ampak so vse samo kot koncentrat, napisani koncentrat, vendar dovolj jasen, da lahko vsakdo se po teh knjigah orientira, da jih odkrije.